Ne boš odšla, Vesna. Poglej, ljudje še vedno plešejo tango s pogledom na krhke ločke desno tvojega ušesa. Grizljajo vrhove žemlja, ki so jih spekli bozonogi moški med globokim dihanjem, da bi ohranili von. Ljudje s vozičkom sadijo poti sredi rož in pojejo. Luže se sprehajajo skozi dlani, oblikovane za dan s tabo, Vesna. Senčni kralji praznujejo zahod morja in sklepajo večne zveze s kapitani brez zvezde. Pesek v otroških očeh gradi hišo ob vodi, ki ne bo nikoli poplavljala domov. Ne boš odšla. Ne boš odšla, Vesna. Slika pred mano ima tvoj nos. Roko premika na tvoj način. Z nasmehom in obotavljivo sedi na vrvici, ki je ne preskakuje več. Še ustnice so tvoje, čeprav ozko strmijo v čas. V možnost, v črto pod levo dojko. Ne boš! In nekje na sredi je jasno, da ne obstajamo. Da so oklepaji vse, kar je na voljo. In je moč navidezna realnost dolgih nog in stavkov, ki so tam zgolj zato, da zapolnijo sobe. Tema in čudesa, ki lezijo na površje, ko vse drugo izgine izpod preproge. Ko se začnem leviti, ker je pretesno samo za en svet. Za tistega, kjer pero oplazi papir in ni črnila. In ničesar, kar bi obstalo ali bilo, kot sta lahko dva. Kolesarimo, vozimo eden za drugim, na brezhibno očiščenih obodih koles. V naših majicah štejemo kilometre, sekunde, vrtljaje. Na dvorišču stare vojašnice stojita konja, privezana s kratko obuljeno vrvjo. Ostra golota in vonj suhih, prašnih kož pod skrivenčenimi drevesi plane v nas. Rjava svetloba, kot da zre v lastne sence. Zanima se v opoldanski pripeki dvigajo skrušeni zidovi, polomljena okna, spomin na topot vojaških korakov, na produšene ognje, na rezke ukaze v meglenih jutrih. V motnem bazenu na sredini naselja plavajo postrvi, zdrznejo se in zapopolajo kot v vodo potopljene temne zastave, ko gremo mimo. Vsa dežela je še polna zapuščenih vojašnic, polna prašnih škornjev, ki se skrivajo po omarah. Spet nas kolonizira naša lastna zgodovina. Spet vstopamo v dolge noči, v katerih držimo stražo pred samim sabo. Ali pred nikomer. Neki otrok kolesari in sanjari pred nami. Vijuga lahkotno od enega do drugega roba, kot da na cesti ni nikogar drugega. Z ogorčenimi, jeznimi glasovi mu kličemo: Pazi, glej nazaj!
oči pod dolgo grivo las so blage in mirne. Na kolesih švignemo mimo, eden za drugim, ne da bi se ozrli ali rekli še kakšno besedo. Mogoče smo mi tista temna vojska, ki se je neki otrok boji. S temnimi očali, z uniformami in čeladami, z izmučenimi telesi postavljenimi na ogled. Z zgodovinami in ranami in molkom. Potem ustavimo. Noge so težke od vrtenja pedalov. Počasi se spuščamo na zemljo. Kot da legamo na tla naše ubite, poteptane govorice. Kot bi jo hoteli zvabiti v ljubezenski objem. Gledamo v daljne hribe, ki se modro svetlikajo na obzorju. Vemo, do tja moramo še priti. Tam bomo morali do bolečine razpreti svoj jezik. Za mračne očete. Za privezane konje. Za zasanjene otroke, ki ne gledajo nazaj, ko se vozijo po cesti. In se spominjamo, kako je bil dečkov obraz temen in gladek, z dolgo razmršeno grivo, kako je njegova senca lahkotno padala čez velike, suhe boke borov in zve. Sonce v zenitu. Luža na kolovozu. Žareče oko. Drugačno nebo. V luži včerajšnje vode se hladi čeve. Opoldne so me klicali iz Kalifornije, da si se končno pojavil. Spil skodelico cejlonskega čaja, ki si ga v nogavici na dnu črnega kovčka s koleščki pritihotapil čez ocean in nekaj peska. Potem pa z rdečo ruto okoli čela in brado staro nekaj dni skoraj neopazno spet izginil. Če se ti ne bi zapomnila na takarica Lucija, kako si sedel starega črnega Chevroleja in se odpeljal Bobvekam. Te ničesar ne obtožujem, ampak lahko bi se mi javil. Ej, ne rabiš skrbeti. Sem prispel. Zdaj grem v motel, spil bom en viski, mogoče še čaj, pojedel dober zrezek, si sposodil avto in začel pisati. Ampak tega od tebe niti nisem pričakovala. Več možnosti je bilo, da me bo poklicala na takarico zakotnega lokala, katere imena še zmeraj ne znam izgovoriti, ker balje se ne izgovarja Lucija, ampak Lucija. Njen glas pa je zoparen zasekati ušesa. Je rekla, da si Pozdravi denarnico telefon in či bom je. Pa da jo skrbi, Ali boš še začenega vzamem? ker se po končani izmeni dobi s fantom. S katerim smo skupaj že 3 tedne. In je prvič v življenju. Zares zaljubljena. Vsaj tak ima. Občutek v trebuhu. In prvič v življenju resnično razmišlja o imenu svojega Bodočega otroka. Da je ime Josh preveč razširjeno. Je tako ime sosedu, detku in tetnemu možu. Samo je za ni preveč biblično, ampak bi bila babica navdušena. je
Pa si veliko bolj dopade kakšen... Dani, zato da bi ga prijatelji klicali Dani. Kar se ji zdi... Ljubko. Ime njenega 3-tedenskega fanta sem pozabila takoj, ko je omenila, da si nosil... Podobno ruto, kot jih nosijo kavboji. Ki pridejo k njej na malico. Vsi jo otipavajo, pa pijejo pivo, se slinijo v njene joške, trebuh in ji dajejo... Visoke nabitnine. Zato se ne pritožuje. Ki pojejo country komade in so nasplošno nezanimivi in obupani nad svojim življenjem. Ona ni, ker se bosta... S fantom kmalu poročila in imela Danija. Sklepam, da si že v kakšni knjižnici in da osvajaš upraviteljico, mogoče vratarko. Verjetno ima dolge svetle lase in rjave oči, ker pališ na kontraste. Ko si mi rekel, da greš v... Kalifornijo, ker je to mesto umetnosti. Sem bila prepričana, da blefiraš. In boš kmalu prišel nazaj. Obupal nad poezijo, se zaredil nazaj v moje naročje, se to lažil s krvavimi vesterni in slabimi kalifornijskim žganjem. Bila sem prepričana, da so to še ene tvoje neizživete sanje, ki jih boš naslednje jutro zapakiral v jamske verze s prestopno rimo. In jaz ti bom rekla, da je pesem dobra, da sem ponosna nate. In srečen boš. Ravno sem srkala govejo juho s korenja, ko me je klicala. Lučija. Če te mogoče poznam, da sem med zadnjimi klici in da si kupil velik avto. Da jo skrbi, ker ne ve, če boš... Jezen zaradi ukradenih čigumijev. Nadaljevanje poznaš. Resnično upam, da se je splačalo žrtvovati. Tisto, česar nikoli nisi imel in kar je bilo hkrati vedno s teboj. Vedno, ko si pisal. Vedno, ko si se ljubil z menoj. Ker se bojim, da ko boš enkrat dokončno vržen v Kalifornijo, nikoli več ne boš znal napisati pesmi. Luči v stolpnicah, kresničke betonskih kolb valijo iz gnezd. Do doma so vse luči na semaforih zelene. V zraku vonj cvetoče lipe, črički in kovaško kladivo. V šal vlažnega večera odzvanjajo nemirni koraki, z rdečimi stopinjami iz trpežnega blaga, da ne pohodijo v zanke ujetih začetkov. Mlada trava čez boke in slepo prhutanje hroščev, ki so pozabili, da so majski. Na parkah dedek trem lučkom in prijateljičina sošolka iz vrtca. Nekdo sprehaja psa, daješ in tiho prigovarjanje. Žvižk pozabljene lokomotive, slezenast šum razgretega asfalta in potok barve mlečne kave, ki vsako poletje zariše nove krivine. Sonce dvakrat zaide. Sonce dvakrat zaide. Drevesa se razširijo v sence. Zrak se skrči na velikosti liha. Nihče ne hiti. Mrak se odtisne na pločnik, na rob cerkvenega zvonika, čez uspavan potok. Nihče ne hiti. Sprehajalci pospravijo zgodbe v žepe, vse na povodce in privzdignejo klobuke. Nihče ne hiti. Skozi nizko privezano grmovje silijo svetlobni opilki. Netopirji oblečejo krila in bočno letijo v oblake. Nihče ne hiti. V tak večer se rodi otrok. V tak večer se rodi otrok, s sivimi očmi in dolgimi rokami.
oče prinese drva, zakuri v štedilniku in pristavi za kavo. Iz majhne lesene skodele na hrastovo mizo zlije mleko. V luži se vidijo polja, konji in trave in bosonoga dekleta. Novorejeni Job pobriše podobe, oče pobriše prah z oči. Odprta polkna v hišo povabijo brsteče življenje. V zanke ujeti začetki se spustijo z oblakov, klobuki se pospravijo na omare. Netoperi spijo. Nihče ne hiti. Nihče ne hiti. Sonce dvakrat zaide. Sonce dvakrat zaide. Breze. Tudi tam, kjer so skrite ulice. Podrsaj molčeče, da te nikoli ne bo mogla ljubiti bolj kot drugim dni, ki v bežanju se bojim šteti. Izposojene besede, kakor kamnite preproge. Govorimo lahko le še o klepajih. Popisan list o bivlju, ob reki, neustavljiva gravitacija, iz listov Puškina in Lorke, ki sili skozi ožine, ker je pretesno samo potihneš. Med pljuski, molka, drhtin. Jaz razen tebe ne bom nič zaznal. Naprimer, duša, kajža, domovina. Danes ne molim tebe, ne goriš. Jaz te zanikam. Ubegli konji se vračajo. Z ognjem, srce na tipalkah je bilo na smrt dolgočasno. Zaplešem od napetosti strun. V viharnem kolesju spelijo kot plati upanje. Lahko se dotakne minulega. Ne nehaj. Še vztrajaj. Kot pljusk rojstva. Vsaka zgodba se nekje začne.